Ema, pa bi te prosila, da tudi za naše gledalce na Facebook in Instagram profilu poveš morda kakšno zanimivost o človeškem telesu. Pogovorila si že o tem, kako pomembno je, da imamo ljudje čist jezik. Zakaj? A lahko poveš še nam? Pravzaprav mi smo navajeni čistiti zobe ves čas, medtem ko jeziku ne dajemo take higiene, se pa tudi tam nabirajo bakterije, še največ njih. Zjutraj verjetno vsi poznamo, da imamo slab zadah in bel jezik. In ker je jezik sestavljen iz takih dolinc in hribčkov in dolinc, je to čudovit prostor, kjer se lahko bakterije zredijo, rastejo in se potem iz tam premaknejo tudi med zobe, ker povzroča karies. Potem pa, če pride to dovolj daleč, delajo škodo tudi celemu telesu lahko, ker se imunski sistem ves čas ukvarja s tem vnetjem v ustih in nima časa popravljati ostalih stvari v telesu. Tako da zato se meni zdi, da je čiščenje jezika enako pomembno kot čiščenje zob in je nekaj, kar bi mogla biti dnevna praksa za človeka. Hkrati pa ima tudi dobre stranske učinke, recimo, da ti lep štiš iz ust in tudi lep zgleda. In s čim si lahko to pripomoremo, pomagamo? Lahko kar zobno ščetko, da tako malo bolj na silo dol vlečemo. Obstajajo pa tudi taki strgalniki. Jaz uporabljam enega bakrenga, obstajajo tudi plastični. Preprosto v bistvu zjutraj to primeš, lahko tudi zvečer, kadar ti paše in samo povlečeš parkrat po jeziku. Nič na silo preveč, se gre dol. In to prekuhamo potem ta pripomoček in je za večkratno uporabo, ali ga sam razkužimo, pa je dovolj? Jaz ga samo pod vodo splahnem, tako kot ščetko. Aha. Ja. Krasno. Pa še ena zanimivost, na tvojem, portalu mi je bila všeč, in sicer, da kaj se zgodi s tetoviranim trebuhom, potem ko ženska zanosi? To je samo tako zabavno. Ja, glede na to, da se naš trebuh raztegne, ko smo noseče, se tudi tatu raztegne. In ponavadi se to potem nazaj povrne v pravo obliko. Je pa treba imeti v mislih, da če je to na mestu, kjer mogoče, če bo prišlo do slučajno carskega reza, se lahko zgodi, da bo tudi tatu bil prerezan. In ga bo treba potem šivati. Sicer se zelo trudijo šivati tatu skupaj, da lepo izgleda. Tako da poskrbijo za izgled trebuha, ampak se mi zdi, da je vedno, preden se tetoviramo, treba imeti v mislih, treba imeti v mislih tudi to, da se kakšni deli telesa raztegnejo. Krasno. Ema, najlepša hvala za to, da si tudi nam malce razširila obzorja in veliko ustvarjalnega navdiha na tvoji poti. Najlepša hvala za povabilo.